Lepo pozdravljeni. Čas je praznikov, lepih besed, objemov, veliko, veliko lepega vse, kar čaka. In zato smo se to pot v oddaji Ujemi sanje odločili, da prav prijetno presenetimo družino z počitnicami. Ampak, da ne bom povedala preveč ali pa seveda premalo, v svoji družbi pozdravljam gospoda Matkota. Lepo pozdravljeni. Pozdravljena. Ja, kje se mi nahajamo, da bi lahko seveda predstavili našim gledalcem in gledalkam? Ja, mi se nahajamo v Prekmurju, v občini Moravske Toplice, v kraju Tešanovci, kjer smo mi pred letom ni začeli z, bi rekel, investicijo v te lepe hiške, ki jih zdaj vidimo tu, pa kjer so tudi predmet, bi rekel, našega obdarovanja. Hvala sem povedati, ne? Ogromno lepih hišk, ne? Koliko jih je? Ja, zaenkrat jih je 7. To je sicer en del, prvi korak, 15 hiš je celotna investicija, ampak smo se odločili za neko stopensko izgradnje te vasi. Kaj smo rekli, koliko časa smo jih delali, te hiške, oziroma ste delali? Ja, dobro leto, ne. In zakaj so te hiške recimo drugačne, kot se ostale, ne? Zakaj bi recimo naši gledalci želeli priti prav k vam, recimo? Pa mi smo te hiše naredili res v enem idiličnem okolju, izven hrušča, trušča, ljudje lahko res tu najdejo svoj mir, idilo prekmurske pokrajine, bi rekel temu. Zidali pa smo tudi iz naravnih materialov, tako da res tudi počutje v hiškah je drugačno, kot pa bi rekel v betonu. Ne? Se pravi, če pogledate, so hiše iz strastiku krite, je ogromno lesa, notranjost je iz masivnega lesa, ometi so prav posebej na stari način iz gline z dodatkom raznih trav kot konoplje in ostalih. Tako da je počutje čisto drugačno. Ne? Čisto naravno, ne? Ja, probali smo to narediti. Super. Ok, in gledalci in gledalke lahko pol to, ne vem, imate, kako imate glede trženja, informiranja, ne vem, spletno stran, ali kaj imate v bistvu, kako vas lahko najdejo? Posod, tako ste rekli. Imamo od dobre ekipe z partnerjem Starc Igorjem, Moniko Boštjanom. Najde nas pa tudi v pritrženju preko vseh agencij, tako slovenskih kot drugih. In na, jasno, na spletni strani www.panonskavas.si. Ja, ampak gospod Matko, mi smo tukaj zaradi naše tudi akcije. Koliko sem jaz tudi uvodoma povedala, čas prazniko in obdarili oziroma nekomu bomo naredili lepe počitnice, ne? Tako je. Se pravi, mi smo se odločili, da bi po izboru gledalcev ali pa po predlogu gledalcev izbrali družino, ki bi pri nas bi jim omogočili počitnikovanje in bi jim s tem seveda naredili neko veselje, ki si ga najbrž drugače ne bi mogli privoščiti. In tako bo potekala sedaj naša akcija, ne? Tako, dragi moji, dragi naši, ne, kako bi lahko temu rekla, jaz mislim, da je prav, da nam pišete na naš elektronski naslov, kateri se tudi ta trenutek izpisal, in napišete zgodbo, zakaj bi prav vas izbrali in zakaj bi si prav vi zaslužili tukaj med počitnice, ne? Mi bomo veseli čim večjega, bi rekel, obiska oziroma čim več predlogov. Vse bomo skupno izbrali to družino. Tako da, evo, dragi moji, pišite nam in napišite, zakaj bi prav vi si želeli biti tukaj, kaj sem jaz danes, ampak tam noter. Evo, dobrihodnič, lepo se mejte in nasvidenje, ne? Nasvidenje, hvala.